3-4 gremo. Dobrodošli na podkastu Rožnata dolina. Danes z vami Babsi Adler in moja sestra Vera Vulva. Ne pozabite se naročiti na ta podcast. Danes pa bomo govorili o dragu, o dragicah, o čaju, ki ga kuhajo in o vseh problemih, ki pridejo z njim. In zakaj je Babsi Adler še vedno prva dama najnovejšega vala slovenske drag scene? Ker je najstarejša. Z nami je tudi Katja, sicer voditeljica podcasta Rožnata dolina, danes pa najna talka. Ni izhoda, vse je zaklenjeno. Ni izhoda, dami, lepo pozdravljeni. Hej! Živjo! Kako sta? Danes ne rabimo uvoda, ker to je šov in danes bo Rožnata dolina šov. No, jaz posebno sem fantastičen, danes je čudovit dan, sonce sije in sem vesela. Prišla sem direkt od doma, taksist je bil zelo prijazen, kar se ne zgodi vedno. In oblečena sem v modro, če koga zanima. Ja, Babsi Adler je odlično, kot vedno, čeprav overworked, ampak bomo zmogli. V bistvu sta štartali pot do sem ene kar nekaj časa nazaj, ker sta prišli v dregu, če koga zanima, naj pogleda fotke, čudovito izgledata. Hvala. Ampak prvo vprašanje, ki vam ga je tudi receptor postavil, je, koliko časa traja, da se daš v to odpravo? No, odvisno od tega, koliko smo plačane, pa koliko imamo časa za to, ne. Načeloma, da se daš konkretno v drag, traja tako ene 3 ure, seveda je vsak drugačen, pa potrebuje pač različno veliko časa, odvisno, kaj delaš, ampak zmoremo pa tudi v krajšem času, ker smo profesionalke. Okej. Okay. Nekaj je bolj kot druge. Do tega še pridemo. Ampak nista vedno v teh kostumih. Kako ste prišli do te identitete? Je to kakšna poglobljena identiteta ali to pač tako, kot se počutiš, tako se oblečeš in tako se predstavljaš? Ste vedno ena in ista identiteta ali se to spreminja? Ne, sem tako rekla, ko sem začela z dragom, nekako kot vse ostale pač nisem približno vedla, kaj bi sploh delala. In potem, ko se je nekako ta ideja začela izrisovati, nekako slediš temu in pri meni je bila situacija taka, da smo ravno začele z hišo, ki jo je ustanovila Carmen Daš. In ko se je spomnila imena House of Vulva, sem se domislila, Vera je tako staro ime neke bogate tete in pa še skupaj z Vulva in meni se zdi to zelo modno. In potem sem se nekako sama sebe krstila kot Vero Vulvo in se mi zdi, da se je prilepilo na usta vseh Slovencev. Ja, meni se zdi, da Vera Vulva ful te steče z jezika. Tako, Vera Vulva, pa čeprav imaš ime po ženskih splovilih, kar določenim v naši skupnosti ni všeč, ampak jaz te podpiram. Hvala lepa, Babsi. Ja, glede identitete pa, tako ko je v bistvu Vera že rekla, začneš z eksperimentiranjem, včasih se imena tudi menjajo, jaz sem začela z 3 različnimi imeni na začetku, tudi kar se tiče karakterja za nastope, včasih si daš kostum kakega drugačnega karakterja, čeprav še vedno pa zatem stoji Babsi Adler. Babsi Adler pa izvira iz tega, ker sem želela, da se ime sliši kot neka taka starleta iz mogoče iz preteklih časov, ki je pa zdaj tudi že odrasla v damo. Babsi izvira iz knjige Mi otroci s postaje zo, kjer je bila najmlajša odvisnica heroina Babsi. Adler je pa samo nemški priimek, ki nekako deluje tako vzvišeno. Ampak taka sem se rodila, no. Ste vedno malo vzvišene v tem, kar delate, ali je to samo neka fama okoli vas? Jaz mislim, da je to bolj tak miskoncept, pa včasih projeciramo to vzvišenost, ampak v bistvu smo pa izredno prijazne. Vse mi dve, no. Ja, res je. Mislim, da ta vzvišenost je nekako pri večini del lika, ki pač pride s tem, ker porabiš 4 ure, da se nekako izdelaš ta lik, ki potem predstavljaš ljudem in se mi zdi, da nekako naravno pride do nekega ponosa, do svoje umetnine, ki si jo izdelala. Ampak definitivno pa vse, ki smo profesionalke, se v backstage-u znamo stopiti iz stopničke in biti čist normalne. Ime si pa same dodelite, tako kot vam paš. Je načeloma v splošni drag kulturi je doskrat navada, da ti ime podeli pač tvoja drag mama,
ne vidite narekovaje, ampak naredila sem narekovaje. Ampak ja, v Sloveniji pa se mi zdi, da si kar izberemo pogosto ime same, včasih pa ti pripiše pol še priime kot te hiše, kateri spadaš. No. Hišo, kateri spadaš, ti, Vera Vulva, si iz hiše Vulva. Tako. Kaj sploh so te hiše in zakaj jih potrebujete? Torej, hiša v, drag hiša v splošnem konceptu, torej, ki prihaja iz nekak ameriške ballroom kulture, je pač bila nekak izbrana družina, ljudi, ki te razumejo in, te, in v tistih časih so pač dejansko živeli skupaj in, in se podpirali in gradili neko drag in ballroom skupnost. Ampak v Sloveniji pač te kulture ni in pač pri nas se mi zdi, da ta hiša bolj pomeni kot nek kreativni kolektiv, ki pač se deluje z nekak isto... idejo ali pa z istim pristopom do, do draga. Recimo se mi zdi House of Vulva smo zelo take, nekako spontano se je prišlo do tega, da imamo vsa, vse imamo imena iz pisarn, pač Patricija, Vera in Carmen in, in Dija, ki je tudi včasih Danica, so zelo taka vsakodnevna imena in se mi zdi, da je pri nas bolj ta neka vsakodnevna komedija prisotna. ampak niso vse dragice pripadnice določene hiše, kaj ne, Babsi? Ne, recimo jaz nisem pripadnica nobene hiše, jaz sem zelo tako samostojna ženska. Zakaj? Ker si hotela biti tako prav avtonomna? Enostavno takrat, ko sem se jaz začela ukvarjati z dragom, ni bilo dosti ljudi, ki bi jih to zanimali. Mogoče pa to, da nimam hiše, daje nakpačno tist, da nisem imela nobenih mentorjev, ker sem jih. To so vsi, ki so sodelovali v kabareju Tiffany, ki še dan danes še vedno obstaja, sicer so se člani malo zamenjali, ampak z originalnimi člani so bili pa to moji učitelji v bistvu, kaj v dragu delati in kako to nastopati, kako zgraditi karakter, tako da še vedno sem del, če ne hiše, pa drag družine. No. Glede na to, da sta v dragu, torej zdaj nastopata. A ta moment, ja, načeloma vedno, ko si v dragu, si nadaš pač ta karakter na eni točki, ko si delaš make-up ali pa ko se dajaš v kostum, nekak nastopi Babsi, ampak ja, načeloma sem v dragu tudi vsak dan, ker pač koristiš to moč draga, ki jo imaš v dragu, koristiš za tudi čist splošne situacije, torej, da si lahko nadaš nasmešek na obraz, tudi ko, ko, ko ti mogoče ni do tega, ko si v službi ali pa kaj podobnega. Veš, kaj me zanima, kaj si ti v dragu, kaj sta vidve v dragu, tudi tako po karakterju in identiteti, kar sicer nista, če nimata gor kostuma? Jaz sem v dragu predvsem bolj glasna pa bolj nadležna, čeprav sem pa v, tudi ko nisem v dragu, sem glasna pa nadležna, ampak se mogoče raje zadržim zaradi tega, ker ko si v dragu, ti ljudje to tudi včasih oprostijo, če si naporna, če nisi v dragu, te noben ne prepozna, razen, in mislim, mene vse, like people just pass me by. in si pol mislijo, stojim na kakem drag show, pa sem sam kot ogledalka, pa noben ne ve, kdo sem in me pohodijo, porivajo in jaz si samo v glavi mislim, vi sploh ne veste, kdo sem. vi sploh ne veste, kdo sem jaz in boste že videli, ker jaz vas pa vidim v publiki, tako da... Da. Omenila si, da si malo tečna in kaj bi lahko še pripisali dragicam? Drznost, odrezavost? Jezikavost, absolutno. Ja? Meni se zdi, da sicer že izven draga se mi zdi, da imam to neko potrebo po komentiranju, ampak se, kot je rekla Babsi, veliko krat zadržim, ker ne vem, nekak ni to, ne doprinese k vsakdanjemu življenju, medtem ko se mi zdi, da v dragu je to veliko bolj zabavno in tudi za opazovalce in se mi zdi, da ta neka jezikavost je tudi razlog, da potem pride do shada in readinga, kot ga mogoče poznate iz znanih šovov. Torej, povej, kar povej, če ne poznamo. Shade, reading. Ok. Lexikon. No, bomo videli. Mislim, zelo znan quote iz filma Paris is Burning je shade comes from reading. Torej v tem smislu, da reading je nekako prebranje, da prebereš osebo po prvem vtisu in zelo nekako odrezavo, oziroma prideš straight to the point. Shade pa je potem efekt tega, kaj si povedala. Če se, recimo dama, ki si rekla, da... kaj si rekla? Ful si se lepo oblekla danes. Tako, povedala zelo prijazno in iskreno pod narekovaji, ampak si ne vemo, kaj je mislila. Ful imaš zanimiv outfit. Meni je všeč ta
rjuha, ki je ti res lahko oblečeš, kar drugi ne morejo. Oh, ti, babsi, ti si tako unikatna. Okay, tako da šejt je pol v bistvu na koncu to, ne rabim ti povedati, da si grda, ker veš, da si grda. Alright. Torej, to je tisti element, ki ga mora imeti vsaka dregica, oziroma kraljica preobleke, ta hudomušnost. Hudomušnost, tako je. Ja. To sem tudi jaz šele pred kratkim gotovila, da witty v bistvu je, pomeni hudomušnost, torej da imaš za vsako v bistvu za vsako stvar, ko jo nekdo reče, lahko imaš neko smešno, zabavno repliko, čeprav tudi včasih niso tako smešne, ampak probaš. A to lahko natreniraš, se tega priučiš? Več kot to delaš, tako kot vsako mišico, ki jo treniraš, več kot to delaš, bolj ti je lažje. Ne? Jaz sem včasih tudi bila veliko bolj sramežljiva glede takih stvari, ker ne bom nekaj rekla, da ja ne bo kdo zameril ali pa da ne bom neumna izpadla, zdaj pa kar bleknem, ne glede na to bom neumna izpadla, zaradi tega, ker neumna sem. Ena drugače poslušalka, ker so spet na veliko mi pošiljali vprašanja za vaju, ena poslušalka je rekla tudi, da je neumna, da je dump, pa jih zdaj povem, da ni, ampak je samo imela eno od teh klasičnih vprašanj, ki jih imajo ljudje o vas. Ona je naprimer vprašala, a si prav razlagam, da so to moški, ki se oblačijo v ženske, ampak da niso trans in ni treba, da so gej. Delno pravilno bom rekla, drag queen ali drag king je lahko kdorkoli, ne glede na spol te osebe izven draga. Torej lahko si drag queen kot moški, kot ženska, kot trans ženska, kot trans moški, res ni pomembno. Mislim, da je ime bolj vezano na končni produkt in na lik, ki ga igraš. In tudi trans ženske so lahko drag queens in delajo hiperfeminilno podobo in je vseeno nekaj drugega kot to, kar delajo v vsakdanjem življenju. Tako da ja, to bom rekla. Ja, pa če gledamo na tuji sceni, bi jaz rekla, da čeprav so bile trans ženske kot drag queen do nedavno zdaj mogoče malo zanemarjene, so to najbolj odlični performerji, ker res že, po mojem, že v štartu, ne bom šla v to, ampak ja, so eni izmed boljših performerjih. Tu, če gledamo trenutno sezono Drag Race-a, Sasha Colby, ki bo, po mojem, zagotovo zmagala sezono. I'm gonna die. Mm-hmm. She's so captivating. I cannot stop watching her. Tako da ja, kdorkoli je lahko kraljica, kralj ali pa na konc koncev sam drag persona, ki ni vezana niti sama persona na spol. Tako da lahko samo se igraš z elementi spola. Mm-hmm. Torej, če Jana zanima, a ste v privat življenju moški, you can be anything you want to be. Of course, you can be anything you want. Uh-huh. Kaj pa to klasično vprašanje, ki se nekako zgrne, ko se omeni drag queenice? Zakaj imate tako potrebo po pozornosti? Zaradi tega, ker sem odraščala kot gej otrok in sem dobila premalo pozornosti in zdaj to nadoknadim. Ne? Ampak nasplošno se mi zdi, da gre samo za neko to, toliko imamo željo po pozornosti, kakor ima vsak gledališki igralec ali pa vsak, ki se pojavlja v medijih, ne? S tem, da je mogoče način iskanja pozornosti malo bolj kontroverzen v očeh navadnih smrtnikov. No. Ter konec koncu, ko si že omenila gledališče, v bistvu drag se je razvil, kot sem googlala, že v času Shakespeara, ko so moškim pustili, da so igrali ženske vloge. Ja, tako. Mislim, to je tudi ena teorija, odkot izhaja beseda drag, ker bi naj, torej Shakespeare v Didaskalijah ob scenariju napisal kratico drag, ki bi naj pomenila dressed resembling a girl in bi pač naj od tam prihajala torej ta beseda, ampak čeprav ni pa 100% prepričan nihče, no, ampak. Na splošno imaš po svetu ful enih kultur, tudi recimo stari Grki, pa ne vem, japonski kabuki gledališče, kjer so tradicionalno pač moški igrali ženske vloge. Sicer to bolj izhaja iz, po mojem mnenju, izključevanja žensk iz teh aktivnosti, tako da zgodovina ja, je mogoče malo kontroverzna, ampak se je to kasneje pol tudi razvijalo v 20-ih letih prejšnjega stoletja, kjer so, ne vem, kako se reče, vaudeville, pa na tak način pač bili kabarejski performansi. Mm-hmm. Ne? Ja, tako da zgodovina je ful dolga in v bistvu ni niti ne linearna. Je bilo marsikaj dovoljeno, kar pol kasneje mogoče ni bilo več sprejemljivo, kar se je pol v 60-ih pa 70-ih začelo spet pojavljati, pa je v 80-ih spet zamrlo, pa v 90-ih se je spet pojavilo, pa zdaj se je spet pojavilo. Ne? Tako da
to je nekako ciklično. Tudi ta dokumentarec, ki ste mi ga priporočili, Paris is Burning, mimo grede, poglejte si ga, čudovit, eden izmed boljših na vašo temo, kaj ne, govori o tem, če prejdemo na to, kaj bi bil smisel draga, da neka želja, potešiti željo o tem, da se ustvari nek prostor, da si tam, na tem na drag šovu, lahko karkoli, da narediš, kar želiš, kar sicer bodi si zaradi družbenega ali ekonomskega ali katerega koli razloga, položaja, ne moreš. Torej, kot neka fantazija, kaj vse bi lahko bil ti dejansko za par minut. Tako, ali pa vse, kar bi lahko bil, če bi mogoče imel drugačno, drugačen iz, kako se reče? Ne vem, družbeno ozadje. Mislim, ja, drugačno. Če bi imel drugačno družbeno ozadje, ja. Ja, ja. Od tu nekak je izviralo torej v tej ballroom kulturi, ki je tudi predstavljena v Paris is Burning, v torej te besedne skovanke, ki so bile naslovi kategorij, torej ne vem, ekstravaganza, realness, fantasy, bla bla bla. Ta realness se je navezoval ravno na to, pač da ustvariš popolno realnost nekoga, kar drugače nisi. Pa je to, ne vem, lepa, čudovita supermodelka ali pa, ne vem, tajnica s kočkom v roki, ki pač recimo tega ne bi morala drugače. To absolutno ni samo preoblečmo se v žensko. Ne, ti ne, v tistem momentu, ko si v kostumu, ti živiš to fantazijo, karkoli je ta fantazija. Ne? Tako, ko si rekla, v bistvu, ja, lahko si tajnica, lahko si vojak na konec koncev. Ne? Ja, ne vem, kam sem hotla iz to misli. Okay. kako se počuti ta, ko sta gor na odru? Ne? Kaj je to kot neka instant slava, kot nek šus te slave, takoj dobiš odobravanje ali pa zavrnitev od publike, ti si on the spotlight, pod žarometi. Kakšen je ta občutek? Mislim, občutek je kar fenomenalno, bom rekla, ampak se bom povedala še mogoče, da se mi zdi, da dost draga je ne samo pač igranje torej nekega druge osebe, karakterja, v današnji dobi, kjer je veliko bolj, mislim, internet in ne vem, viralne zvezdnice in tako naprej in Drag Race, je tudi večja, ne vem, fama za dragicami od fanov in zaradi tega se mi zdi, da je dostkrat igramo znane osebe v smislu, jaz sem ful slavna, vsi me followajo, cela Slovenija me pozna, na vseh oddajah sem bila že, pa na tudi na TV-ju, čeprav nič od tega ni res. Da je tak z igranjem te slavne osebe, se mi zdi, da je še toliko večja potem nekak fama in reakcija publike, ker, ne vem, recimo zdaj na Koper šovu, ko smo bili prejšnji teden, so fenice kričale, jokale, hotle selfie, res je bilo rdeča preproga moment. Tak da nekako vse skupaj je fantazija, ki jo ustvarjamo in me in pač gledalci z svojim odnosom do tega. Tako, ja, teda v bistvu je nekako skupno sodelovanje v enotno delusion. Ja. Ampak ja, ne vem, zame je nastopanje na odru, tak, če lahko priznam kar malo izven telesna izkušnja, ko se enkrat postaviš, včasih sem pred nastopom, pa po nastopu ful živčna, predna grema gor, ampak ko stopiš, pač narediš to, kar moraš, ne, kar se od tebe pričakuje in definitivno pomaga to, da si nekak ta celebrity status sposodiš od teh zvezdnikov, ki jih pol mogoče tudi impersonataš, čeprav ne zares impersonatam specifičnega zvezdnika, ampak, oziroma zvezdnice, ampak ja, nekak si sposodiš ta glamur pa eksces od, ne vem, Ariane Grande pa Lady Gaga. Ne? RuPaul je za New York Times dejal? No, mislim, da za RuPaula je dost vseeno, kjer je za imki tudi sam ma uporablja oboje. Yeah. Kako bi dali definicijo RuPaula? Oseba, ki je komercializirala, popularizirala drag v sodobnem času? Ja, definitivno. Ja. Mogoče, kak bi rekla, voditeljica mainstream draga. V smislu, ona je s svojim dragom šla iz klubov in iz, ne vem, barov in nekih TV oddaj, pač pogovornih in takih stvari, ki jih je bilo ful v 80-ih, je iz tega šla v nekak drugo smer, torej dragica je lahko supermodel in glamorozna in prodaja make-up in ne vem, ima svojo TV oddajo, ki je resna, ki ni, ne vem, komedija sama na sebe ali pa skeč. Ona, mislim, v tem smislu je postavila drag neki drugi, na drugi tir. Na višji tir? Ja, širši tudi, tir. Absolutno višji in širši tir, zaradi tega, ker že z svojim tem singlom Supermodel, ko je prišel ven,
93, se mi zdi, je naenkrat pač svetovna slava z tega nastala in potem je pač delala in se, ne vem, se je nekak karjera spet malo potihnila in potem naenkrat RuPaul's Drag Race leta 2009 in od takrat naprej pa je samo še gor. Tak da se mi zdi, da res je, ne vem, najbolj biznis sposobna dragica na planetu. Fascinantno mi je bilo, ker je za New York Times dejala, da kraljice vedno prevzemamo neko identiteto in to je zaradi tega vedno družben statement. Vse je draženje, draženje. Nikoli ne verjamemo, da to dejansko smo. Zato je drag revolucija, ker se posmehujemo identiteti, posmehujemo se vsem. To je dober statement, se tudi strinjam s tem, ker tudi na konc koncev vsak, tako ko smo prej pri Paris is Burning, ne, lahko se oblečeš v tajnico in to tudi tajnice v realnem življenju to počnejo, ne, tudi office, ne vem, pisarniška kultura zahteva določeno mero oblačenja in to je vse na konc koncev fake, ne, to nisi ti, ti nisi biznismen v kravati, ne, to ni tvoja osebnost, to si čez dan in to vlogo igraš in zato pol tudi izvira ta, ta rek you're born naked and the rest is drag, se v bistvu si ti slovensko verzijo tega. Hočeš reči, da smo vsi dragice. Tako, ja. Damn. Vsi, ja. Vsi imamo to identiteto, ki jo v bistvu pač projeciramo na, na, na to, odvisno, kje smo, ne, pač, če greš ti žurat, si ena določena oseba in se zdaj na ta, temu primerno tudi tako oblečeš, ne, ko greš v office, se temu primerno oblečeš in se temu primerno obnašaš, ne, vsi imamo več obrazov, drag pa mogoče polozame to in se iz tega malo norčuje, ne, ker pač v bistvu pogledaš v zakulisje tega. Je point pol to, da se delaš malo norca sam sebe in celotne družbe, oziroma je sporočilo tega, da se jemljamo preveč resno ali že z iskanjem tega smisla ga v bistvu izgubljamo, ker iskanje tega smisla je nesmiselno. Tako, ker ga, zares ga ni, ne. Smisel, smisel vsega tega je, kar si, kar si pač sam ustvariš pač v svoji glavi, ne. Zdaj pa pol, kako zvesto temu verjameš, ne, pa kako resno samega sebe jemleš. Mi se definitivno ne jemljamo preresno, vsej jaz se ne bi tako oblekla, če bi se rekla. Sem pokazala na veru, by the way. Jaz sem videla teniske pod mizo. Jaz sem špikli. A lahko sodeluješ v moji fantaziji. Jaz ja, sem prepričana, da imam štikle gor. Lede, zakaj se name še noben ni spravo? Ko si čudovita. A je bilo to sarkazmom, rečeno. Ne vem, kaj smo prej govorili v shade-u. menjava teme. slovenska scena, ne? Zdaj, Babsi se je oklicala za prvo damo najnovejšega vala slovenske drag scene. Dober research. Vera Vulva, kaj praviš na to? Je to res? Pa ja, ja, absolutno je res, koliko sem jaz slišala po informacijah iz Tiffanyja, je Babsi Adler Krasi hiše Tiffanyja že od leta 2014-2015, tu nekje, in potem je po nekaj letih, ko je sama strašila po klubu, se je pridružila še Carmen Dash, ki je potem kak malo začela tudi svojo hišo. Tako da Babsi je prva dama kot prva po več letih, ki je delala v Tiffanyju. Babsi, kako bi razložila ta razvoj, ta potek scene draga na slovenskem. Ker, ok, če vidimo to v New Yorku, se ti ne zdi načinu, ne, nač takega, res, ampak ja. Kako pa se je to začelo v Sloveniji? Ste se dobili v kakšnem fletu? Ali? Same začetke čisto splošnem ne moram preveč komentirati, ker to tudi pri nas drag scena obstaja že iz 90-ih, mogoče iz konca 80-ih, vendar pač takrat še ni bilo nobenih socialnih medijev, da bi se to zares lahko obdržali, pa da bi vedel, kjer te kraljice so, ker bi rekel, da so se takrat jemale še manj resno in je bil to en velik no, ja, joke, tako kakor je. Za svoje začetke pa lahko rečem, ja, da nas ni bilo zares veliko dragic, so bili ljudje, ki so se s tem ukvarjali, ampak se mi zdi, da sem jaz prva, ki sem vzela to tako resno, da sem rekla, ok, si bom nabavila svoj make-up, si bom začela delati svoje kostume oziroma kupovati svoje kostume in bom se tudi sama posvetila svoj prosti čas pač temu. Pol kratko zatem so se pa ja, pojavila se je Carmen, ustanovila svojo hišo, pojavila se je Mentalika, takrat znana še kot Petra HD, oziroma ne, Petra Halliwell Dynasty, ki je tudi ustanovila svojo hišo oziroma so jo skupno z sestrami ustanovile. Pol pa je naenkrat začelo to kar rast, pa rast tudi zatem, da, da smo začeli delati šove, smo drug drugega vabili na šove,
Ja, med korono pa v bistvu se je Mentalika vrgla v to, da je začela organizirati online drag šove, s tem pa se je, mislim, da še bolj razširali po celi Sloveniji in zato imamo zdaj tudi dragice, tudi na Primorske imamo eno, ne, kaj je že, Rita Vanila. Tako da ja, smo na vseh koncih Slovenije zdaj. Včasih je bil drag alternativa, underground. Vsaj slovensko gledamo, kaj, ponovadi nastopate na Metelkovi? Ja, tako, mislim, underground, mislim, da smo še vedno kar underground tako za splošno populacijo, ja. Ja, ravno to sem hotla reči, torej še vedno je nekak alternativa pa underground, zato ker, ne vem, mogoče v Ameriki ne več toliko, ker pač imaš vseeno na vseh mogočih virih medijev nekak dragice in v različnih oblikah. Pri nas, ne vem, na televiziji je pač genetik bila na talentih, ni zdaj, da bi, ne vem, bila neka kultura okoli tega, tako da še vedno je nekak underground scena, sem pač malo bolje popularizirana med ljudmi, ki spremljajo alternativno sceno. Vedno več je ljudi na vaših šovih. Ja, ja. Kdo prihaja na vaše šove? Marsikdo pravzaprav. Imaš čisto klasično gej publiko, imamo tudi ožji krog znancev in prijateljev, ki so načeloma vedno prisotni. Pol imaš pa tudi veliko straight punc, no, ki pač so zelo in zainteresirane, ki ti bojo po vsakem šovu prišle, pa bo rekla, oh my god, naredi si lepši make-up, ko pa si ga jaz. Čeprav je tako velika razlika, verjetno. Ampak ja, imamo zelo mešano publiko, tudi na Ptuju, ko so imeli zdaj pred kratkim prvi drag show na Ptuju, to je zgodovinski dogodek, sem slišala, da je prišlo ful starejših. Razprodano. Razprodano kot prvo, pa prišlo je veliko teh starejših ljudi, pa tudi mlajših, ki jih valjda to zanima videti, ne, ker pač tega ni vsak dan na Ptuju. Tako da mislim, da za potencijalna publika je vedno miks vseh ljudi, no, ki jih to zanima. Govorimo o teh šovih že pol ure, nismo pa zares povedali, kaj se dogaja na teh šovih. Kaj to zgleda? Uf. Tukaj se lahko marsikaj, mislim, v teoriji karkoli, ampak bom rekla nekako pri nas, na naši sceni, kar lahko pričakuješ od drag šova, so na prvem mestu lip-synki, torej sinhroniziranje ust po glasbi in po ritmu. Potem pa tudi kak stand-up med hostanjem, recimo šova. Zaenkrat še nobena ni imela prav komedi šova, ampak se pa razvijajo in kuhajo zadeve, bom rekla. Komedi šov bi bil kaj kot stand-up? Kot stand-up, ja, ja, ja. Ampak ti malo igraš, ali samo govoriš, ali tudi kaj uprizoriš? Mislim, jaz tega še ne delam, ampak načeloma pa poznamo veliko svetovno znanih dragic, ki so kot stand-up komedijantke in pač ne delajo nič drugega, recimo na šovih. Ne vem, Bianca Del Rio, ok, ja, vse svojih letih je tudi lip-sinkala, pa pela, pa blablabla, ampak ona je insult komik. Ona ima komik show, stand-up show ali pa vodi recimo nekaj in je eno uro tam in se dela norca iz vseh. In je pač to njen nastop, tako da je čist odvisno, kaj želiš delati na odru. Tako, ja, če nasplošno je drag nekako tako, ko razvijaš svoj drag karakter pa svoje talente, ne, je najbolj, da se poskušaš najdeti v vseh mogočih vodah, zaradi tega, ker ti bo to tudi pol najbolj doprineslo. Ja, na konc konca se pa pol specializiraš mogoče za eno to stvar, ne, pač fajn je biti vsej dost versatilen, da vse zmoreš, da če ti nekdo da mikrofon v roke, da znaš nekaj povedati. Na konc koncev pa, če se specializiraš za lip-sync, je pač to tvoj del, ampak ja, lahko se specializiraš pa za stand-up komedijo, za igranje v filmih, serijah, tako da odvisno. Ker ste vse stranske, ne? Od igrav, plesavk, voditeljic, performerk, make-up umetnic, šivilje ste. Ni, da ni. Šivilje. Šivilje. Ne? Znam narediti šiv, ja. A si same to šivate, ali naročite? A pozdravimo Jana Brovča. Moramo definitivno Jana Brovča pozdraviti, zaradi tega, ker mislim, da je celotni gej skupnosti, drag skupnosti v Sloveniji že ali vsej posodo nekaj, če ne celo se šiv pomeri. Nasplošno pa ja, gremo po second handih, kostume lahko vlečeš iz vse posod, ne. Je pa fino, če si ga pol malo prilagodiš za to, da je... Da je nekaj bolj posebnega. Tako, ja, da je bolj glamorozno. Ja. Pa. Ker vseeno zdaj ne šivamo vse same, nismo zdaj vse dizajnerke, pa ne vem, da bi si izdelovale vse kostume, ker iskreno od cele drag scene znaš šivati
pač par dragic, ampak nobena si zdaj ne dela vse od glave do pet sama. In ja, pač ti second hand vintage story te zelo rešijo, pa tudi internet se marsikaj najde. Bolj kot dizajnerke smo stilistke. To, stilistke. Ene bolj kot druge. Ja. ker ene še iščejo, pa razvijajo svoj stil. Mogoče bi ga lahko prej že kot geje, ampak ga niso. Tako da bo prišlo do tega, ko bo. Ja, ene so v omari dal časa kot druge. Kaj da, ene so? Ene so v omari dal časa kot druge. Aha, v omari, dobro. Kako si dragica v omari? Aha, v omari, ok, šte. wow. Živim, jaz sem Babs Jadler in sem dragica v omari. To bi lahko bil Blond šo. Moment. Dragica v omari z omari, ali nekaj tazga. Že ko smo pri teh, ja povej. Okay. Pa in se začne z... V dragu... sorry. V omari sem preživela cele 4 leta, pa še vedno ne vem, kaj ne oblečem. Ah, hihi. Že ko smo pri teh izrazih, kaj pomeni, da polivate čaj? To bo ona bolj znala razložiti. Volva? To bom kar jaz povedala. Se mi zdi, da ta polivanje čaja in sestra in take zadeve smo House of Volva malo boostale, oziroma nekako se začele med sabo to uporabljati in potem se je nekako kar primlo, ker ne vem, v bistvu ni tako komplicirano. V bistvu je sam prevod iz angleščine, torej spilling the tea ali pa pač sister ali pa sis, ampak se mi zdi, da v slovenščini je oboje toliko bolj juicy in ljudje so si takoj zapomnili vse to. Mm-hmm. In polivanje čaja recimo bi bilo, torej, da si izmenjuješ resnice ali pa neke govorice z kolegico ali pa, ne vem. Opravljanje, ogovarjanje? Tudi lahko. Mislim, v smislu lahke ali govorice ali pa pač dejanske juicy informacije, ki si jih deliš med sabo. V smislu, oh my god, sestra, boli mi čaj zdele, kak je bilo na majski, recimo. Jaz bi nasplošno rekla, da so House of Ulva tako nekak izvor vseh teh sodobnejših slovenskih drag izrazov oziroma vsej veliko ste jih popularizirale, no. Torej, polivate čaj tudi o ostalih dragicah. Ja. Vedno. Vedno. Ne, in tukaj me zanima trash, ne? Estetika trasha. Kako bi to prevedli? Glamorozni smetnjak, morda. Glamorozni smetnjak, ok. Zdaj, eno je ta trash, ki je na nivoju, ki je premišljen. Drugo pa je trash, ko se ti ne potrudiš dovolj. Ja, absolutno. Ja, ste stroge do kolegic, ki pridejo na šov in... Ni tako, ko mora biti. Ne bom rekla stroge, mogoče bolj, ne vem, opaziš kar bi lahko bilo boljše in zdaj odvisno od tvojega odnosa s to dragico, ali ji boš povedala, ej, lahko bi to pa to naredila, ali ne boš nič rekla, ali to je, se mi zdi, na vsakem posamezniku, pa sej se mi zdi, da vsi performeri pa umetniki se nekako med sabo, ne vem, opazujejo in primerjajo in... ne vem, se mi zdi, da če delaš drag nekaj časa ali pa če si nasploh, ne vem, strastna do tega, kar delaš, imaš potem neko mogoče malo zvišeno mnenje do tega in potem je vse drugo ni tako dobro. Kaj je nek minimum, ki ga moraš prinesti na šov, da... Jaz mislim, da je en element, ki mora biti, da je entertaining. Tudi če mogoče ni najbolj dober tako... sestavljeno, recimo, da mogoče lip-sync ne štima najbolj, da mogoče outfit ne štima najbolj, to se vse da oprostiti, dokler se dogaja neki entertaining. Recimo, pred kratkim smo imeli sobotne dive, ki so bile malo trashy, rečemo, malo cringy na momente, ampak je bilo pa zabavno, lahko smo se nasmejali, tudi mislim, da nastopajoče se niso preveč resno jemale na odru in pol takoj kot publika lahko uživaš v tem, da je trashy, ne. Ampak bi pa rekel, da je tudi minimum to, da znaš vse besede, tudi če lip-sync mogoče ni najboljši, kar se tiče premikanja ust, ampak tekst pa je treba poznati. No. Zdaj tukaj se pogovarjamo, kako se vi dojemate med sabo. Kaj pa, kako vas dojema okolica družba? Že zdaj, ko ste prišle v korakale na radio, je bilo videti par nasmehov, par čudnih pogledov. No, tega si želimo, ne. Ja, doskrat je to dojemanje, da pač nekomu ni čist jasno, kaj se dogaja, ne, zakaj je tam, v kjer cirkus gre tale zdaj. In mar se kdo se temu nasmeji. Doskrat imam izkušnjo, tudi če ne oseba čist stoji za LGBT publiko, mislim, za skupnostjo, da še vseeno jim je zanimivo pa zabavno pogledati pa dragico, ne. Včasih smo pa tudi herest v taksijo ali pa kaj tazga. Ej, to, zadnjič ste omenjale... Rumeni burek Ljubljane. Ja, rumeni burek Ljubljane. Kaj se dogaja tam v nočnih, jutranjih urah?
Mislim, no, ne bi vedela, kaj se dogaja tam vsako dnevno, zato ker ravno zato ne hodim tja, ampak sem pa veliko krat, ko sem šla mimo, pa tudi ali sem dragu ali pa sem samo izven draga za svojo queer družbico, se mi zdi, da je zelo taka malo našpičena atmosfera tam okoli tistega Nobla in je velika verjetnost, da boš dobila kak pogled ali pa tudi kak hec na tvoj račun. Tako da ne vem, jaz ne hodim glih tja, ampak glih zato je pa mogoče na drugih teh nočnih postojankah, ki so po Ljubljani, torej ne vem, od Olimpije do Slasta in Bavarca in podobno, se mi zdi, da so že vajeni raznovrstih kostumov, ki pridejo iz Metelkove. Kaj pa kakšna zgodba s taksisti? Ja, zgodb s taksisti je dosti, včasih so malo preveč tači. A res, ampak, to pa se ja, še meni zgodilo. Na splošno se mi zdi, da prestret moških, ki nimajo sami niti ne čisto razčiščeno v glavi, kaj so mogoče, vzbujamo neko zanimanje, rečemo temu tako, kjer ne vejo, ali bi te radi pretepel, ali bi radi kaj drugega počeli s tabo, ker si bi predstavljala, da te ljudje, ki so me že pecali v dregu, da v splošnem niso, mislim, da so bolj homofobi kot pa ne, ampak jih zmede to, da si pač ženstvena, ne, ker se mi zdi, da jih privlači bolj ta ženstvenost, ko pa dejansko ženska, ne, in imajo malo izkrivljeno predstavo o tem, kaj ženska sploh je, ne, in pol so zmedeni, ko te vidijo. Že ko govorimo o ženstvenosti in o moškosti, Marko je imel eno zelo zanimivo vprašanje. Obe imata brke, naj povem za tiste, ki vas niso videli. Marka zanima, kako to, da se večina slovenskih dragic ne depilira in da vas večina nosi brke. Marko opaža, da vas je več brkatih in ga zanima, a je to statement ali zgolj in samo lenoba in zabošavanje. Marko, poslušaj zdaj. Jaz sem začela z brki že od samega začetka, ker so se mi vedno zdeli modni in zelo grafični, od Dalija do Filipa Fliserja in podobnih. Brki so statement in dajejo nekak kot velika črna pika na belem obrazu. Dajo nek klicaje na koncu povedi in neko končnico na ta čudoviti obraz. Ja, je pa tudi samo po sebi statement, ne, zaradi tega, ker je kombinira ženstvenost in moškost in tega ljudje pol mogoče ne najbolj pričakujejo, je pa res tudi, da sem Lena. Ja, res je, definitivno. No, ko sem začela, sem si puščala, nisem še vedela, kaj bi sploh delala s temi obraznimi dlakami, čeprav vedela sem, da bi jih rada uporabila. In ko sem začela, je bilo sam mal zatemnjeni brki in še bradica je bila takrat in potem sem bila tak, veš kaj, ne. Dajmo raje, da sem lutka, ki so ji narisali brke. In to mi je bolj všeč. Period. Marko je dobil odgovor, ne? Ja, Marko upam, da je bil to zadovoljiv odgovor, nikakor pa ne dragicam ob facu reči, da so Lene, ker bo to zadnjič. Udobil kaj shade? Ne, red. Moje štiklo. Štiklo urad. Urad. No, štiklo urad bi pa lahko dobil še kdo, ki se do vas obnaša, mogoče, kot da ste samo umevne. Rada bi mogoče malo obdelala zdaj to, kaj sploh drag je. Je to lifestyle, je to služba ali je to pač neka dejavnost, od katere se pričakuje, da se jo plača? Ker to je na nek način part-time job. Je vsega pomalem v bistvu to, kar si naštela. Je pa res, da tako, ko smo se že prej pogovarjali, da je pač dela do drag zdaj postalo vedno bolj mainstream, zato si tudi marsikje v kakih serijah ali pa reklamah želijo dragice, brez da bi zares vedel, kaj to je, pa kaj to vse zajema. In ja, jaz na tej točki imam rada denar in sem rada zato tudi plačana, ker vem, da takrat, ko sem plačana, to tudi dobro naredim. Kaj se dogaja? Povej konkretno, kaj se dogaja, do kakšnih primerov prihaja, da mogoče naslednji sodelavci bodo vedeli, kako ukrepa. Dostkrat je tako, ne, pač si povabljena na snemanje, ne glede na to, kaj snemanje je, ne, in jaz razumem, kako to potekajo snemanja, ne, pač ti si tam cel dan, sploh če si statisti, moraš biti v pripravljenosti, kadar te bojo rabili za kak kadar, in če si ti pač navadna oseba, to mogoče ni tako naporno, medtem ko če si ti v dregu, je pa to izredno naporno, ker imaš ponavadi korzet, imaš štikle, imaš lasuljo, zaradi tega te glava boli, make-up se ti topi, treba ga je konstantno popravljati,
kot drugo si tudi make-up pa kostum sam pripraviš, na, za kar so ponavadi ljudje namenjeni specifično za to, ne? In pol tam čakaš tudi včasih po 12 ur, zato da snemaš 15 minut in si pol na koncu 3 sekunde v seriji, v kadru, kakorkoli. Ja. Opisuješ Lenino park. To nisem jaz nič rekla. Tako da jaz bi imela, veliko boljše bi mi bilo, če bi mi enostavno rekla, lej, takrat bomo snemali, točno takrat pridi in jaz bom to resno vzela in bom prišla tudi točno, in bom tudi veliko manj tečna zaradi tega, če pa se pričakuje, da bom jaz na snemanju v dregu 12 ur, torej cel dan, pol pa ja, pričakujem dobro kompenzacijo zaradi tega, ne. Again, make-up si sama naredim, torej ne rabite plačati vizažista, kostum si sama pripravim, torej ni treba plačati kostumografa, delam delo za 3-4 osebe naenkrat, pa 12 ur sem tam, tako da kompenzacija bi bila na mestu, ne. Absolutno. Vera? Period. Ja, se absolutno strinjam. Se mi zdi, da je dost, kar se je razumljivo. Ne vem, na naši sceni v mainstream medijih ali pa tudi sam že pri najemanju, ne vem, entertainmenta, nekak še pač ni te kategorije, ki je drag queen, ki je pač imajo v tujini, tako da je mogoče tudi ne vejo, kak naje dragico in koliko je sploh plačati in kaj bi sploh delala in nekak pač to še vedno, mislim, ni jasno ljudem. Tako da se je razumljivo, pač vse v svojem času. Sem pač sej ravno s tem, ko je vedno več drag appearancev pa sneman pa performance v živo, se pač publika nekak navaja, da pač, ne vem, imaš pač torej DJ-a, imaš dragico, imaš band ali pa recimo, ne vem, ne vem, starletek, ne starletek, kak bi rekla. Plesalke. Ja, plesalke recimo na odru, pač to vse so kategorije, ki jih lahko recimo, ne vem, imaš na svoji zabavi in pa pač moraš vsaki kategoriji primerno kompenzirati ali pa pač ugotoviti, kaj bo delala. Tako, in včasih je dragica vse to, ampak včasih je dragica kompenzirana je pa kot ena oseba, ne, in to je edino. Ok, moramo vas podpirati. Seveda. Mogoče še prihajamo k koncu, vas podpira, ne vem, Parada ponosa Ljubljana? Če nas prav podpira, ne moram reči, da ne, ampak nismo pa povabljene, da bi bile kot del programa. No, vse, če si ne to same izborimo, eno leto vem, da se je Mentalika zelo trudila, da bi upeljala dogodke, ki so vezani na drag v program Parade ponosa, ampak mislim, da na koncu se je pol bolj samostojno organizirala in pač postavila bolj ko ne sama, brez nekega, neke podpore v zaledju. Tako da, ampak še vedno smo pa pripravljene, da sodelujemo tudi zdaj. Jaz nisem nič užaljena glede preteklosti. Jaz tudi ne. Mislim, vemo, da, da recimo konkretno pač lani, torej ni bilo nobene naše dragice, razen mislim, da Iza je bila, ne? Ne vem, mislim, da sem bila na paradi že par let. No, se to, torej na paradi lani ni bilo skoraj nikogar, pa edina, ki so jo povabili in plačali za performance, je bila Tita Furera iz Skeže, Srbije, se mi zdi. Da, ona je izbijo ja. Prada, ja. Kar super, da imamo internacionalni drag, ful dobro, ampak je bilo malo hecno, ker je bilo to edini drag dogodek v sklopu celega meseca Pride-a. Ampak seveda pa upam, da se prihodnje kako se delovanje vzpostavi, jaz bi z veseljem. Če kdo posluša, ne? Sporočilo? Ja, a mu kaj sporočimo? Bi še karkoli. Jaz sem tle in čakam. Pride pa je čez 3 mesece, 4? Tako je. Mi sedimo v Rožnati dolini in čakamo na klic. Tu. Dekleti, bi še kaj sporočili? Zdaj imate priložnost, da je mikrofon odprt. Ojoj, just put me on the spot. Rada bi sporočila, da me lahko vsi sledite na Instagramu at Babsi Adler, B-A-B-S-I A-D-L-E-R. Vesela bom vsakega sledilca. Vera Vulva, tudi na Instagramu, vse skupaj z malimi. Babsi. Z malimi? Z malimi, najmanjšimi. In jaz, Katja, ko so na Instagramu. Dekleti, najlepša hvala za obisk. Hvala tebi tako, za povabilo. Kako se reče, zaslejali sta? Poslejali. Poslejali sta. Poklale sta. Poklale, v studiju. Slej. Slej. Slej.